Dame in gospodje, reporter Milan, sem spet na sledi resnice. Veliko krat smo obravnavali, žal moram reči, veliko krat v lanskem letu razno razne nesreče, ki so se zgodile lovcem, tako ali drugače ene, po neumnosti ene, res po neki smoli ali spletu okoliščin. No, sem pa nedolgo nazaj prebral tudi en zanimiv članek, kaj se je zgodilo v Belorusiji, ko naj bi ranjena lisica ustrelila lovca nazaj, potem ko je ta hotel pokončati z njegovo lastno puško in ko sem to prebral, sem rekel nič, zdaj pa je treba organizirati eno okroglo mizo, eno debato na to temo lovci in orožje in zato je tukaj danes z nami predstavnik Lovske zveze Slovenije, gospod Kosi. Dobar dan, gospod Kosi. Pok, pok. Ja, pok, pok, nazaj, gospod Kosi. Vi niste lovec, koliko jaz vem, ne? Ja, ne, nisem lovec. Lovci se pozdravljamo. Aha, dobro, torej, dobar dan. In pa gospod Rajšp, ki je predstavnik ene prav posebne inicijative, pa najboljše, gospod Rajšp, da sami vi poveste. Torej, dober dan. Čujte, mi se zavzemamo, pač preprosto bom na kratko povedal, za to, da se lovcem vsem odzame orožje, ker so nevarni sebi in drugim, in da se jim v skrajnih primerih ga vrne, ko imajo tudi velike maškerade po travnikih pa po šumah, ko pa je čistijo, pa ne vem, kaj delajo za naše dobro vse, da se naredijo vsi testi in se bolj tistim, ki so sposobni, ti bo to bojo redki, pač orožje vrne, drugi pa ne pač na kup gonijo z nekimi piščalkami, ja, kaj se pa te... Jaz bi tu takoj vskočil, prosim. Ja, gospod Kosi, izvolite. No, zdaj, če je tak, ko pravi gospod, pol moramo tudi vojski pa policiji vse orožje stran pojemati, ne? Ja, kak je veze, ima pa vojska pa policija? Ja, tu smo, mi smo eno, ne, lovci pa vojska. Vi niste eno, ker jaz nisem zdaj opazil, da bi vojak vojaka rano vsaki teden, ali pa policist policista, tako se pri vas dogaja v sezoni. Zdaj trenutno je mir, ker je zima, ker vas zebe. Ko pa grete vun... Pa je to gotovo, to je splošna nevarnost in samo vprašanje, kde bo Kiri Gobarga faso ali pa nekdo, ki hodi po šumi. Ljudje več gost ne upajo, tako vam povem iz prve roke. In vi se morate v zvojsko policijo prijeviti, kaka služba ste vi? Kaj vi primeru napada, kaj vi naredite? Ja, za živali poskrbimo, ne? No dobro, to vam ravno pravim, tako da mi pač... To, kar je, to hočemo mi narediti, kasnije se reka. No dobro, ampak dajmo malo pokomentirati tudi ta primer iz Belorusije, ko je lisica ustrelila lovca. Kako je to možno, da lisica ustrelila lovca? Gledajte, jaz moram začetek povedati, jaz sem srečen, da je do tega prišlo. Ne zdaj srečen za gospoda onega, ne, ampak njemu ne bo nič, ne, on se bo zlizal, ker pač imajo informacije, z Minskom smo povezani z Lovsko zvezo, ne, z predsednikom, tako da njemu ne bo nič, ampak srečen sem, da se je to zgodilo, da se začnemo o tem pogovarjati končno, ker ja že ne vem, kako dolgo opozarjam na to, da so živali vedno bolj agresivne, vedno bolj in lovci so vedno bolj nervozni. Ker taka je pač reakcija, žival je napadalna, lovec pa je nervozen in nervozen lovec strela, ne. Včasih je to drugač bilo, včasih smo mi v šumo šli, pa se vse poskrilo, ker je to bil rešpekt, zdaj pa nas čakajo. No, gospod Kosi, malo pa pretiravate. No, malo, če bi jaz, ker tudi nimam dosti časa, čuta, kaj ste vi normalni, Kosi. Kdo je agresivn? Kaj bi meni hočete povedati, da lisice, zajci, srne, vse ostalo z opasače, hodi po žumi, pa vas čaka za drevo? Kaj ste vi blesavi, ali kaj ste? To vam ravno pravim, treba jim je vzeti. Kaj ste vi mogoče videli lovca pred jago, koji... koliko imenujejo to njihovo druženje pijansko, da bi recimo, ko je hladno, kak se oni zagrevajo. Kaj ste jim mogoče videli enega, ki bi sem pa tja malo pretekl, naredil par počepov sklec, pa to niste. Ker imajo za to šnops in ostalež ga ne pijače. In oni so že pred tem, ko preverijo orožje, so že vinjeni. In potem še, ko grejo v parih, ali kak pač grejo, si tudi izmenjajo vsak svojo flaško, da vidi, kdo ima kaj zraven. In predno si napolnijo orožje, pa preidejo k zadnjemu dejanju, se še zberejo skup in še enkrat se ziher zagrejejo. In pol več ne loči srne od Ludvika. In tak tudi ne bo ločil srne od Gobara. Srne sprehajalca, to vam jaz pravim. No, samo tak, da vam povem za informacijo, Ludvika bom jaz od srne vedno razlikoval, ker Ludvik ima dobrih 110 kil, ne? No, pa to vam govorim. Dobro, hvala to lepa obima, ja, do naslednjič ne pozabite, resnice ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.